pozdrav iz Kotla, torej pozdrav iz Kotla 4. Gre za mladinski festival, ki nekako zaključuje sezono mladinskega centra. Nekako probamo predstaviti mladinsko produkcijo, probamo narediti ogromno dogajanj. No, letos so producenti, kot je Mladinski svet, Kulturno društvo Pridan Mužic, Dom kulture Kamnik, Občina Kamnik, Študentski klub Kamnik, Agencija za dvoj, turizma in podjetništva. Probamo razviti neko dogajanje za mlade. No, odprli smo za ta namen mali skatepark, potem organizirali smo okrogle mize, ogromno delavnic, koncertov, tako da se nekako dogaja kar 11 dni, torej zaključek sezone pred poletjem, potem pa poletnem festivalu. In kako ste zadovoljni z obiskom? So se mladina odzvala? Mladina se definitivno odzvala na vse, torej vsi dogodki so bili dobro obiskani. Še posebno smo veseli, da je ratel so okrogle mize, da se je naredil skatepark, da so ogromno delavnic, torej to, kar prav mladinski center naredi, čim več družban in pa čim več dogajanj za mlade. Ja, no, najlepša hvala. Hvala. Verstehen.